V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik, bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom, našel bom vaš vas, še žal vam bo. Tisti gost stoji še dan danes. In če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Ne pozabite, smrkci moji, da je gost v bližini zavetišča čarovniške šole izjemno nevaren. Na nesrečo pa lahko tam, samo tam najdemo Jerebiko. Prismrkali bomo, kar potrebuješ, ata. Vidite, da je čarovniško zavetišče šola za čarovnice, zato bodite vedno dobro prikriti. Bomo, ata smrk. Prisluhnite, razred, kateri osnovni element bo ob dotiku vedno izničil čarovniške moči za vse leto. Kdo ve? Brenda! Naj pomislim. Ovsena kaša? Ne, ne, Magdalena. Štirje osnovni elementi so zemlja, ogen, zrak in voda. Element, ki bo za vse leto izničil čarovniške moči, je voda. Zelo dobro, zapomnite si torej, da ko boste po diplomi šli v svet, razširjati sovraštvo in zlo, se izogibajte dežja in se nikoli ne kopajte. To je bilo za danes vse, lahko greste. To! Razen tebe, Brenda. Hočem, da ostaneš po pouku. Zelo sem razočarana na tabo, Brenda. Postala boš zelo slaba, mala čarovnica. Mar naj ne bi postala slaba. Tukaj se učimo zla. Slabo ni niti približno dovolj dobro. Dobro, dobro. Te besede nisem zasledila v mojih šolskih knjigah. Kaj pa pomeni? Pozabi, da si jo kdaj slišala. Ja, gospa Renčava. Dala ti bom še eno priložnost do sončnega zahoda spremeni ptico v pevko netopirja. Če ti ne uspe, te čaka grozljiva usoda za vsakega učenca. Izključila te bom. Izključila? Ja, gospa, nad se bom dobra. Pa ne dobra, grozna, nauči se biti zla. Sicer se bo na te zgrnil ognjeni dež. Nauči se biti zla. Sicer se bo razprla zemlja in te požrla. Nauči se biti zla. Sicer ne boš diplomirala. In pomni, opazovala te bo v kristalni krogli. Ja, gospa Renčava. Uboga jaz, čarovnica brez prave izobrazbe dan danes res težko najde delo. O, tamne ptica pevka. Gospe Renčavi bom pokazala, kako zlobna sem v resnici. Pa dajmo. Pasu mačkos, ptiču netopirjos. To niti slučajno ni dovolj zlobno. Kaj bom storila s tem otrokom? Tam je še ena ptica. Tokrat bom naredila prav. Pesu mačkos, ptiču netopirjos. Malo bolj zlobno pa je bilo. Hej! Kakšne neumnosti se pa greš? Mati narava bi bila nad vse jezna, če bi odkrila, da spremenjaš njene prelepe ptičke v žabe. Ni bilo za nalašč. Spremeniti bi jo moralo netopirja. To je pa res čisto na ključje. Kakorkoli, to ni bilo preveč prijazno. Saj ne smem biti prijazna. Biti moram zlobna. Zlobna? Zakaj bi si kdo želel biti zloben? Čarovnica sem. Kakšna pa naj bom? Raje poskusi biti dobra. Spet ta beseda. Želim si, da bi mi kdo povedal, kaj dobro sploh je. Dober pomeni
biti prijazen do vseh biti, velikih in malih. Pomeni skrbeti zase in za svoje zdravje. Še vedno se mi ne sanje, kaj je dobro. Mogoče bo najbolje, če ti to razloži Ata Smrk. Ata Smrk? Čakaj malo, Smrketa. Mislim, da Ata Smrku ne bi bilo všeč, če v vas pripeljemo čarovnico. Neumnost! Ata Smrk bi se prvi strinjal, da moramo tej mali čarovnici pomagati, da se nauči biti dobra. Aha, torej obstaja Ata Smrk. Če mi uspe uničiti tega malega modrega dobrohotneža, bo to pravi uspeh. Samo še pustiti moram, da smrkci odpeljajo Brendo v vas in potem paf! Neskončna slava in bogatstvo! Prihajam, Ata Smrk, da te uničimo! To je popolna neumnost, Smrketa. Prvič, Ata Smrk ima že dovolj dela s tem, da mene uči za čarodeja. Drugič, čarovnice so neumna bitja, ki se nikoli ne bi naučili zamotanosti dobrega. In tretjič... Oinkus Maximus! Pa? Je to glavca ali pujs? Kako naj vem? Samo otrok sem. Hej! Takoj ga spremeni nazaj? Ne morem. To ne bi bilo zlobno. No, ga bo pa Ata Smrk spremenil nazaj. Upam! Mislim, da bi morala v dnevu ali dveh deževati, kmetič. Ne vem, Ata Smrk, moje utekline pravijo, da dežja ne bo še tedne. Moj Smrk, glavca, kaj se je pa zgodilo? Ta mala čarovnica je glavco spremenila v pujsa, Ata Smrk. Čarovnica? Kaj pa počne tukaj? Brendo sem pripeljala v vas, da bi jo naučil, kako naj bo dobra, Ata Smrk. A jo je glavca užalil? No, zdaj pa... A tako? No, biti dober je preprosto, če to čutiš v svojem srcu. Stopi z mano, Brenda. Med mešanjem napoja, da spravim glavca v red, ti bom skušal razložiti dobroto. Kmetič, ti pa med tem najdi glavci mlako, da se ohladi v njej. Z veseljem, Ata Smrk. Veš, Brenda, dobrota je odličnost, vrlina, čednost in veljava, prinese pa imenitnost, dobro počutje in časten način življenja. Nakratko dobro pomeni smrkastično. Tako gotovo je. Veš, glavca, vedno sem se spraševal, kako je biti kmet človeški koži, hranjenje piščancev, moža krav in krmljenje pujzov. Umiri se, glavca, Ata Smrk prihaja, on te bo spravil red. Si videl bistrega? Skupaj z ubogimi ptički naj bi prišel sem? Tukaj sem, Ata Smrk. Nismo našli ptice pevke, ki jo je spremenila v metulja. Sva pa našla to grozno žabo. Ah, ne skrbi, prestrašeni. Ata Smrk jo bo v hipu spremenil nazaj v ptico pevko. Tudi teh se bojim. Za dokončanje uroka potrebujem sveže obrani želod. Prestrašeni, prosim, če splezaš na drevo in mi ga prineseš. Tako visoko? Jaz grem, Ata Smrk. Ne, mislim, da bo za prestrašenega to dobra izkušnja. Dobra izkušnja? Ata Smrk bi rad prestrašenega nekaj naučil njegovo dobro. Tole ni dobro. Previden bodi, prestrašeni. Prihaja. Odlično! Bistri, prosimo, trgaj želuda kapico in mi jo podaj. Najprej bomo formulo preskusili na žabi. Takole, glavca, zdaj si ti na vrsti. Kdo pa si misliš, da si? Jaz, glavca Smrk, še nikoli nisem izkusil večjega ponižanja, kot sem ga bil deležen zaradi tebe. Ata Smrk vedno pravi, da zli uroki in smrkci ne gredo skupaj. Zli uroki in smrkci še kako grejo skupaj, če za to poskrbim jaz? Bežite, smrkci moji! Poleg tega pa! Hej, počakaj, Dina! Prezni to, Ata Smrk mi je ušel. Šment velika čarovnica. In Ata Smrk je rekel, da naj bi bila to dobra izkušnja. Ojej, prestrašenega ima. Ata Smrk, vem, da me slišiš. Obišči me v čarovniškem zavetju, sicer tega malega smrkca ne boš več videl. Ata Smrk, pomagaj. Rešiti moramo prestrašenega. Pa glavca, Ata Smrk.
Izničiti uroke male čarovnice je čisto preprosto. Nekaj drugega pa je izničevanje urokov velike čarovnice. Potrebujem strani z njene knjige urokov. Bistri smrketo pojdita požarka in se nekako neopaženo prikradite v čarovniško zavetje. Jaz bom pa poledal z malo brindo. Pametno, ta smrk. Medtem bom poskušal glavci poiskati kakšno zrno ali že kaj. Aha, pridi, ata smrk, kar prileti k svoju zodi. Tako je ti mali modri dobrohotneš. Pridi k meni, da te naučim kakšno reč. Dober pristanek. Res je bil, kaj ne? Glej, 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 končno smo potrdili, da je zlo zares bistveno močnejše od dobrega. Priložnost imava. Joj, kako sem vesel, da vaju vidim. In še stran za ta smrka. Pazi! Ups! Ojej, lahko bi globoko padel. Kmalu boš izvedel, kako globoko, ko bom to drevesno vejo spremenila v kačo, ha? Si dobro, Ata Smrk? Sem Brinda. Izvedla si izvrstno čarovnijo. Vsa je premočena. Zdaj bo za vse leto izgubila svoje moči. No, bila te bom, Ata Smrk, takoj, ko se posušim. Karkoli že to je. Naj čisto brez vsakih zadržkov najprej povem, da nočem več videti te male čarovnice, dokler bo ostala v naši vasi, kar upam, da ne bo predolgo. Kot piščanec mi je bil bolj všeč. Kaj boš počela zdaj, ko nisi več zlobna? O, Smrkita, zdaj, ko me je Ata Smrk naučil kako, bom po svetu razširjala dobro. O, Brenda, tamle je ptiček, ki si ga spremenila v metulja. To je dobra priložnost, da preizkusiš svoj novi pogled na življenje, Brenda. Seveda, Ata Smrk. Glej. To je bilo zelo dobro, Brenda. Zares zelo dobro.